V kulturnem domu v Cerkvenjaku sta popotnika Simona in Jure Čuček pripravila potopisno predavanje z naslovom Okrog sveta. 5 minut pred začetkom potopisa dvorana se lepo polne, tremo že mama full. Popotnika sta predstavila 10-mesečno pot okrog sveta, na kateri sta prepotovala 107 tisoč kilometrov in obiskala 20 držav. Na najni poti nam je bila najbolj všeč mogoče Avstralija, Japonska. Avstralija zato, ker je najbolj podobna našemu domačemu okolju, Japonska pa zato, ker je pa bila čisto drugačna. Azijo smo, jugovzhodno Azijo smo že prej poznala, tako da nama ni bila tako nova, ampak tam izjemno uživava v hrani in seveda v plaži. Katera dogodivščina se vama je najbolj vtisnila v spomin? Meni čisto taka otroška, mogoče Australian Open, ko smo šla gledat Rogerja Federerja. Tebi? Meni pa verjetno plavanje z morskimi levi na Galapagosu. Organizator dogodka je bilo kulturno društvo Cerkvenjak. Najlepše hvala Juretu in Simoni, ki sta nas danes popeljala tukaj v Cerkvenjaku okrog sveta. Odlične fotke, odlične zgodbe, tako da polna dvorana, hvala lepa vsem, ki ste se našega potopisnega predavanja udeležili, je uživala v teh zgodbah in v slikah, tako da že kar držimo pesti, da bo ta Jure in Simona čim prej šla spet na pot, da bomo se lahko spet malo podružili. Simoni in Juretu se je za čudovito potopisno predavanje zahvalil tudi župan občine Cerkvenjak Marjan Žmavc. 10-mesečno potovanje je kar in velik zalogaj in res smo ponosni, da v Cerkvenjaku imamo takšni dva popotnika, ki pa seveda se pa zelo rada vrnete tudi v domači kraj. Simona in Jure sta po slikoviti predstavitvi odgovarjali tudi na vprašanja in prikazala, kako je bilo v nekaterih državah, na primer v Baliju, ko sta iskala sobo. Dober dan, jaz pa, midva pa iščeva sobo, imate kaj prostora? Jo, je zadar vključen? Ja. Pa ima to slučajno pogledna riševa bolja? Ja. Pa lahko vidimo sobo? Ja. To pa gremo sobo pogledat, ne? Kako sobo? Sobo s pogledom na riševa bolje? Nijem tega. Obiskovalci so bili navdušeni, najbolj všeč jim je bilo. To te plaže, ne? Pa tiste podvodne slike, filme. Moro dobro. Koče, želve, moro lepo. Je bila meni tudi najbolj všeč Tajska, tako pravite, da se bosta tudi one dva vrnila. Najboljše je bilo to, da je bilo tako sproščeno vzdušje. Najlepše se mi je zdelo tukaj, sta potovala te Machu Picchu. Se mi je dopadla Tajska. Vsaki košček sveta ima svojo specifiko in je nekaj novega. Najbolj sem je vtisnil spomin Machu Picchu, zato ker se tudi sama želim iti tja, ker je kur zeleno pa tu lepo. Tako malo, se jaz za nekaj zmislim prvo, ki se mi tako nič ne vtisnilo. Ne bo se mi je mogoče vtisnilo, da je Južna Amerika bila tako nevarna, ne bi si mislila tega. Najbolj me privlače Južna Amerika, predvsem zaradi te njene nevarnosti. Vsaki človek ima rad tiste neke nevarnost, ne. Teda, to mi je bila res tiste top destinacija. In kam vi želite odpotovati? Zgornji Porčič. Ja, še pa odpotovala v Združene države. Tu Avstralija. Machu Picchu. Pa Poreč, pa Levin, manj že rezervira. Če bi imela priliko, bi šla na Tajsko. Mislim, da bi ja šla zdaj tudi v Tajsko. Pa vredno, še šel ka vratgono. Meni je tu tako lepo, da želim tu ostati. Popotnika pa sta glas o Cerkvenjaku ponesla v svet. Sta že nekaj gostov pripeljala tudi posebej iz Japonske, tudi v Cerkvenjak. Tako da to se tudi močno prestovalo, pa se tudi že poznala našem turizmu. Hvala lepa, upam, da še se pije več gostov iz celega sveta. Vito nam je bilo zelo všeč, da smo se tudi videli po dolgem času. Smo moje se šolke. Šole. Hvala Jure, Simona, da sta nam predstavila svoje potovanje. Bilo je zelo zanimivo, še več takih dogodkov. Hvala ima, pa še veliko takih sreča naprej. Hvala vsem, da ste tako nenormalno napolnili dvorano. Bilo je zelo prijetno, zato ker, ne vem, v domačem okolju se človek čisto tako sproščeno počuti. Naše sporočilo pa je, potujte in odkrivajte svet, ne bo vam žal. Slike, filme, moro dobro, koče, želve, moro lepo.